Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o podpori rastlin in sicer pri težkih boleznih, težkih diagnozah, tudi onkoloških. V moji družbi pa Marijana Kolman, lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena. Tudi profesionalna fitoterapevtka, ki se je izobraževala in sodeluje z zelo znanimi imeni po vsem svetu, predvsem so to zdravniki, tudi onkologi in podobno. Danes bova govorili o tem pristopu, kjer imajo podporno vlogo tudi rastline. Zdaj, verjetno, fitoterapija kot taka je ena izmed najstarejših načinov zdravljenja. Danes pa govorimo o tem, kako lahko podprejo sam uradni proces zdravljenja ali kako. Ja, morda bi kljub vsemu izpostavile ta pomen proizvodov iz rastlin, torej rastlinskih pripravkov, ne le tistih v obliki domačih čajčkov in domačih pripravkov, ampak tudi tistih, ki so že v zdravilih ali pa kot zdravilo in prehranskih dopolnilih, ti rastlinski proizvodi postajajo vse bolj pomemben del tudi v zdravstvu. Uveljavljeni so sicer morda bolj kot prva izbira pri zagotavljanju ali pa ohranjanju dobre zdravstvene kondicije, ampak vse večji pomen pa dobivajo tudi pri preprečevanju in zdravljanju akutnih in kroničnih bolezni. In recimo raziskave kažejo, da vse omenja se, da v številnih analizah, da kar 80% ljudi ali pa prebivalstva v nerazvitem svetu posega po rastlinskih proizvodih ali pa zdravilih. Seveda v tem svetu je fitoterapija izjemno močno zasidrana. Morda je poleg tega, da je to prva izbira, tudi edina izbira. Ampak presenetljiv je pa podatek, da v razvitem svetu, tudi v Zahodni Evropi, kar 50-70% prodaje zdravil ali pa rastlinskih proizvodov, ki so namenjeni ali preventivi ali zdravljenju, predstavljajo rastlinski proizvodi. To je izjemno visok procent, ki je deloma posledica dejstva, da ljudje zdravilnim rastlinam in njihovemu učinku zaupajo. Ponekod zato, ker imajo močno zdravilno tradicijo, recimo Nemci, tudi pri nas, Pater Ašič in nasploh v posamezni samostani v preteklosti. To se je sicer že malo pozabilo, čeprav, veš, čaj krt, krrt, Ašičev, po Ašičevi recepturi, pa ljudje poznajo. Jaz veliko krat, ko jih spodbujam, da si pripravijo sami svoje domače zeliščne mešanice, vedo, kopriva, regrat, rman, trpotec. In poglej, 4 zdravilne rastline. No, ampak velik prispevek k temu, da zdravilne rastline prihajajo v uporabo tudi v medicini, ima pa seveda tudi znanost. Znanstvene raziskave, klinične študije so kljub vsemu odločilno in seveda dostopnost do njih, vse to je odločilno prispevalo k temu, da ljudje zaupajo zdravilnim rastlinam. Ker karkoli gledaš, poglej, jaz veliko krat tudi navajam, citiram klinične študije zlasti, kadar gre pri svetovanju protokola onkološkim bolnikom in jim spodbujam, naj si vendarle s pomočjo teh orodij, ki jih imamo zdaj na spletu, pa prevajalnika avtomatskega in tako naprej, katerokoli rastlino ti vneseš, najboljš seveda z latinsko besedo, ker dobiš najboljši domet, in klikneš Clinical Trails,
ali pa clinical studies, boš dobil na tisoče študij kliničnih, znanstvenih o učinku in o delovanju zdravilnih rastlin. Tudi WebMed je odlično orodje pri tem. Katero rastlino se največkrat priporoča ravno pri podpornih protokolih pri onkoloških bolnikih? Pri onkoloških bolnikih je pomembno, da fitoterapevt pozna protokol zdravljenja. Ni vse za vsakogar in tudi ne ob vsakem času. Pomembno je, seveda je pomembna diagnoza, kakšen tip onkološke bolezni ali pa tudi katerekoli druge kronične bolezni, ki so tudi težke. Potem je pomembno, v kakšnem kliničnem stanju je bolnik in kakšen bo postopek zdravljenja ali pa kakšen je postopek zdravljenja. Zelo pomembno je, da pred pričetkom zdravljenja, torej klasičnega zdravljenja, ne glede na to, a je to operacija, kemoterapija ali radioterapija, človek svoje telo pripravi, adaptira, okrepi. Zato so v fitoterapiji seveda na voljo zdravilne rastline, ki jih razvrščamo v dve skupini. Ena skupina so imunostimulatori, druga skupina so adaptogeni. Imunostimulatori delujejo na spodbujanje delovanja imunskega sistema, adaptogeni pa krepijo odziv organizma na stresne situacije, v tem primeru bolezen, ki je stres. In kombinacija imunostimulatorjev in adaptogenov je nujna podpora, preden se bolnik pripravlja k zdravljenju, kakršnokoli bo. To pomeni adaptirati organizem in okrepiti imunski sistem. Viš, razlogov za onkološke bolezni je seveda več, ampak nekako tako enostavno jih morda lahko le razvrstimo v tri skupine. Najprej so tiste, ki imajo dedno predispozicijo, potem so neugodni vplivi okolja in seveda življenjskega sloga in slab imunski sistem. In prvi dve skupini sta pravzaprav taki, da na njih lahko delujemo in jih spremenimo. Ne? Imunski sistem lahko okrepimo, škodljive, zdravju nevarne okoliščine ali življenjski slog spremenimo. So pa seveda tudi rastline, s katerimi lahko delujemo tudi na okvaro DNK. Ne? To je čaga. Ampak tisto, kar je pomembno, je, kot sve napeljali, je pristop k podpornemu zdravljenju. Ne govorim o zdravljenju, ampak podpori zdravljenju ob klasični terapiji. Mene veliko krat ljudje sprašujejo, ali ne odklonijo klasično terapijo, predvsem obsevanje ali pa kemoterapija, še vedno predstavlja velik izziv ali pa problem za marsikaterega onkološkega bolnika. Ampak, kot rečeno, kot fitoterapevt sem se šolala pri onkologih, pri profesorjih, doktorjih, klasičnih zdravnikih, ki so obenem tudi onkologi in ki pri svojem zdravljenju, torej klasičnem zdravljenju, uvajajo kot podporno zdravljenje fitoterapijo. Pri nas seveda temu ni tako. Jaz z žalostjo ugotavljam, da veliko onkologov svojim bolnikom odsvetuje podporo. Pravzaprav vse, a ne? Ja, večino. Zdaj, lej določene stvari, za katere vemo, da kaj zem ameriški slamnik, grenivka, šentjanževka, ki imajo lahko kontra delovanje na določene kemoterapevtike, ampak to je pravzaprav edino, ker lahko svetujemo bolniku, da ne uživa v času kemoterapije.
Profesionalna fitoterapija ima točno izdelane protokole in ve se, kako delujejo adaptogeni in imunostimulatori in ve se, da se ti uživajo sočasno ob klasičnem zdravljenju. Jaz sem do nedavna mislila, da je ta odklonilen odnos zdravnikov do podpore s pomočjo fitoterapije morda posledica te močne povezanosti farmacije in medicine. In da so pač prodani. Ne? Ampak potem sem le ugotovila, da temu vendarle ni tako. Nisem to, ne? Ja, zdravniki se zelo trudijo in to je treba priznati, da onkološko zdravljenje predstavlja hud izziv tako za bolnika, kot za njegovega lečečega zdravnika. Ugotovila sem, da nimajo znanja in ga ne morejo imeti. Poglej, 50 let se na medicinski fakulteti ne predava več fitoterapija ali fitomedicina. Časa za dodatno izobraževanje nimajo. Ne? Čeprav obstaja na tisoče kliničnih znanstvenih študij, ki bi jih vendarle lahko nekako vsaj približno pregledali, da bi lahko svojega bolnika zdravili kot subjekt, ne kot objekt. Ne. Ampak resnično ugotavljam, videla sem par diagnoz oziroma ali odpustna pisma, ali pač popis, klinični popis bolezni, kjer zdravnik, onkolog, svojemu bolniku celo zapiše v izvid, ne vem, pacijent uživa sibirske gobe, prosim, sibirske gobe. Ali pa pacijent, bolnik, uživa alternativne pripravke, kar mu odsvetujem. In ko sem to videla, sem si mislila, čakaj. In zdravnik je vendarle intelektualc, njegova izobrazba je odlična. Ampak alternativni pripravki, pa komplementarni pripravki, to sta dva pojma, ki sta splošno obče znana. Torej, če prav razumem, imamo tukaj zdravnika, ki nima znanja, želi definitivno dobro pacijentu, pustimo, kakšne pritiske ima ali pa jih nima. Ima pa tukaj vendarle zavedanje, da določene rastline ob nepravem času lahko škodijo zdravljenju kot takemu, a ne? In tega bi se moral zavedati tudi pacient. Se pravi, je dolžnost tako pacienta kot zdravnika dejansko ta, da pridobita znanje o tem, katere rastline da, katere ne, v katerem času, v katerem delu protokola. Tako je. Torej imamo nek protokol verjetno za tudi različne še ostale zadeve, a ne, sej ponavadi so zraven še drugi simptomi, ki kažejo na neravnovesje v telesu in da se zadeva ustrezno pripravi, to pa v bistvu ni nekega osnovnega recepta, ampak formula za vsakega posameznika. Tako je. Pa točno ta dialog manjka, ne? Bolnik, zdravnik in ker zdravnik zaradi nepoznavanja reciva bolniku odsvetuje podporo s pomočjo fitoterapije, gre bolnik sam iskat po spletu in tam bo našel ni da ni. Vse zdravi in tako naprej. In tukaj manjka ta dialog. Če se bolnik poduči, poišče informacije, a ne, v redu, kaj pa če se ne, kaj pa če nasede na nekaj in potem se zgodi, da sočasno s kemoterapijo jemlje agarikus. Ne. Obstajajo pač določena pravila. Fitoterapevt je zato zdravnik. Ne. Fitomedicina je znanost. In človeku, ki se pripravlja na zdravljenje, onkološkemu bolniku, se določi protokol, ki vedno vsebuje čago ali v obliki čaginega čaja ali v obliki čaga v svečkah za rektalno ali vaginalno uporabo, ker ta kombinacija je idealna. Ne? Čaga, ki se uživa, gre pač skozi proces metabolizma, ne? Presnove v želodcu, v jetrih
In čaga, ki se pa jemlje, aplicira rektalno ali vaginalno, gre pa direktno v sistemski krvni obtok in s tem je učinek nespremenjen, hitrejši in močnejši. Kombinacija obojega je idealna. Potem je imunostimulator, čaga z eleuterokokom, tudi čaga z rožnim korenom, zato da se človek pripravi, kar se tiče pripravljenosti na zdravljenje, na samo bolezen kot stres in da se tudi okrepi imunski sistem. Potem v času zdravljenja se jemlje protokol v drugačnih razmerih, če je to kemoterapija, se jemlje več čage z eleuterokokom, ker eleuterokok deluje na povečano tvorbo levkocitov, ker je pri kemoterapiji vedno problem, da znajo levkociti past pod nivo, ko pacijent ne more in ne sme več nadaljevati kemoterapije. In potem je postopek oziroma protokol po zdravljenju, po končanem onkološkem zdravljenju, se priporoča čiščenje telesa s pomočjo agarikusa, da se telo znebi vseh toksinov, ki jih je prejelo s kemoterapijo in, kar je zelo pomembno, da se izločijo tudi nekrotični, torej razpadli delci tumorja, ki jih je ali kemoterapija ali radioterapija uničila. Ubila. Tako. Se pravi, tukaj imamo zelo pomembno, kaj je prej, kaj je po. Recimo agarikus, če jemlješ v času kemoterapije, bojo da ni vredno. In kaj ne? Agarikus v času onkološkega zdravljenja nikakor ne, šele 5 tednov po končani kemoterapiji. Mumija, čeprav jo, jaz sem bila presenečena in dejansko ogorčena nad neodgovornostjo prodajalcev zdravja, jim jaz pravim, ki mumijo reklamirajo kot zdravilo proti raku. Mumija, klinične študije so dokazale, da in to je znano, zato je to tudi eden izmed imunostimulatorjev, mumija deluje na stimulativno na tvorbo novih celic. Meni, če se ti zlomiš kost, če se urežeš, če imaš rano in tako naprej, uživaš mumijo, ker s tem pospeši celiteljsko sposobnost organizma. Se pravi, da se nalagajo zadeve. Ne? Ja, ampak tako kot ima mumija sposobnost, da deluje na povečano tvorbo novih celic, klinične študije niso izključile verjetnosti, da deluje tudi na povečano tvorbo rakavih celic. Zato onkološkim bolnikom mumija ne. Ne. Veliko je teh stvari, kaj ja, kaj ne, kdaj da. In kdaj in koliko. Poglej, tudi pomembno pri onkoloških bolnikih je, o tem sve že govorili enkrat, ker sve omenili način, kako potenciraš delovanje zdravilnih rastlin ali pa teh prehranskih dopolnil. Običajno proizvajalci in seveda tudi prodajalci na embalažo pri proizvodu pišejo priporočila za uporabo. Čaga ali to čag in čaj ali čaga z eleuterokokom, čaga z rožnim korenom, se pri intenzivnem zdravljenju in na začetku dejansko priporoča nekoliko več, zato da lahko ti posežaš v to in da celica prepozna za snovi, ki imajo protitumorsko delovanje, imunostimulativno, adaptogeno in tako dalje. Ampak potem, ko je že vse to za tabo, je pa doktor Korepanov to izjemno poudarja pri svojih bolnikih in jih tudi spremlja skozi zdravljenje. Ko je vse to za tabo in ko si ti še vedno bivši onkološki bolnik, to pomeni s hipotetično možnostjo, da se bo rak razsejal, ponovil čez leto 10, 20, 30, pomembno je, da tvoja celica vsak dan dobi čago. Tudi po kapljicah zadošča. Ampak tukaj je pa pomembna potem tista cikličnost. Verjetno za zagotavljanje te apoptoze, da se ne začnejo deliti spet te sumljive poškodovane celice. Tako. Ja, veliko je vsega tega, pa potem sploh če zraven vzamemo, pa še prehrano, pa nevade, pa samo negovanje in vse ostalo.
Hvala za te informacije danes. Vsekakor ste že verjetno večkrat videli spodaj, ko se je zapisalo. Lahko se obrnete na nas za kakšen nasvet in tudi posebej pripis napišete za Marijo Ano in bo zadeva torej prišla do današnje gostje, Marija Ane Kolman, ki vam bo tudi posredovala odgovor. Torej, info@klepetobkavi.si je tisti pravi naslov za vse tiste, ki se spopadate s kakršnokoli težko diagnozo in bi torej želeli imeti en nasvet glede podpornega protokola. Torej, hvaležno pozdravljeni še enkrat. Naj povem znova, nismo govorili o alternativi, govorili smo o komplementarnem zdravljenju, govorili smo o celostnem pristopu, ki torej vsebuje vse to in pravzaprav ne zaničuje in ne prepoveduje ničesar, ampak torej gre se za sodelovanje.